cenjeni televizijski gledalci. V nocojšnjem pogovoru, ki spremlja projekcijo dokumentarnega filma Neverjetna zgodba lepotcev iz Lipice, sta moja sogovornika, gospa Marija Štefan iz lipiške družine Stopar, poznavalka zgodovine lipiškega posestva in magister Janko Boštjančič iz Parka vojaške zgodovine Pivka, avtor priložnostne razstave Lipicanci žive legende. Janko Boštjančič, mogoče za začetek, v kakšnem družbeno-političnem okviru se pravzaprav prične zgodba Lipicancev? Ja, torej, druga polovica 16. stoletja, ne, ko se rodi Lipica, ne, druga polovica 16. stoletja je najbolj pretresljivih obdobij v zgodovini, to je izjemno krvavo obdobje, to je obdobje, ko se ta virski razkol preraste v vojne širom Evrope, ko se po svetu razvijajo vojne za kolonije, ne, v spopade med temi pomorskimi silami. In tudi pri nas, ne, če si predstavljamo ta časovni okvir, to je 1580. na dvojstvo Dakarel, kupi Lipico, to je 7 let prej, 1573, imamo ta slovensko-hrvaški kmečki upor, ne, največji kmečki upor, pa nas poznan kot ta punt Matije Gubca, ne, v katerem je pobitih 3000 upornikov. Gre za čas še vedno turških upadov, ne, velike turške nevarnosti, torej 1593 je bitka pri Sisku, ki dokončno nekako zaustavi to turško prodiranje proti zahodu. To je izjemno zahtevno obdobje, izjemno nevarni časi, pa vendar se tukaj na krasu, na robu krasa začne ena čudovita zgodba. No, lipiška čreda konj je predstavljala veliko bogatstvo, avstrijski vladarji so se zavedali njenega pomena in vrednosti, ter so jo obravnavali kot dvorni zaklad, kaj ne? Ja, absolutno. Bila je res dvorni zaklad najvišjega ranga, ne? In zato se tudi zgodi, no, to, da se ob vseh vojnih nevarnostih lipiška čreda seli. Ne? Mislim, da je zdaj tukaj zemljevid teh selitev. Ne? Torej, lipiška čreda se seli kar petkrat, ne? Zaradi vojne nevarnosti. Zato smo tudi pripravili to razstavco, ki nekako umešča to dogajanje, ki smo ga videli v filmu, v nek širši kontekst. Torej, že v Napoleonovih vojnah se seli trikrat, in potem med prvo svetovno vojno in nazadnje še med drugo. Kako pa so potekale te selitve? Ja, prav težko si predstavljamo, ne, ampak recimo selitev 300 glave, ne, seli se cela kobilarna, ne, to je 300 glava čreda, več 100 kilometrov daleč. Ne, to je prva selitev takrat 1796 gre na Mađarsko, tukaj juhozahodno pod Budimpešto, to je 500-600 kilometrov daleč, 300 glava čreda, konj z brejmi, kobilami, z mladimi žrebeti. To so bili res organizacijsko-logistični podvigi neverjetnih razsežnosti. No, sledilo je nekako 100 let zlatega obdobja kobilarne Lipica, kot pišete v razstavi, ki ga je 18. maja 1915 prekinila prva svetovna vojna. In Lipicance ponovno selijo na varno. Ja, mogoče še par besed o tem zlatem obdobju. To je bilo res obdobje te Felix Avstrije, ne, te srečne Avstrije, res obdobje enega razvoja, tudi v kobilarni Lipica. To je večina objektov, je zgrajena v tem času. Lipica se silno razvija, to je in v tem gospodarskem in pa tudi v kakovostnem smislu. Zdaj, ker smo tukaj na Pivki, moramo povedati mogoče še to, no, da večkrat pozabljamo ali pa ta zgodovinski spomin, ne, da so bili tudi ti kraji zelo vezane na Lipco, ne, to je, da je večina lipiške posestvi bila dejansko na Pivki. Ne, ta zgodovinski spomin je že precej pozabljen. Ne, to je, če je Lipica
kot taka posestvo veliko teh slabih 300 hektarjev, ne, je bilo tukaj na Pivki krepko čez 1000 hektarjev. Ne. Torej, vsa lipiška žrebeta, mladi konji so na Pivki. Ne. Torej, posestvo Prestranek, potem pa Bile, Poček, Škole, ne, torej so bili del tega prostora, ne, in ga zaznamovali absolutno. Ne. Ne na zadnje ima tudi en rod lipiških kobil, ima ime Slavina, ne, po moji rojstni vasi, ne, ker je bila tudi župnija Prestranka takrat. Ne. No, vprašanje ne bi šlo, kako je bila prva svetovna vojna, ne. Prva svetovna vojna je tudi zahtevala selitev, ne? Torej že na prvih v bistvu, akcij, to je že spred vojno napovedjo, ne? 18. maja preselijo Kobilarno Lipica, ne? V tej vojni nevarnosti, ne? Ko se kaže, ko Italija še ne napove vojne, ampak obstaja nevarnost. Ne? In tudi z tega vidimo, kako sila pomembna je bo za avstrijski dvor, ne? Ta dvorna Kobilarna. In jo preselijo matično čredo v Luksemburg, tukaj pod Dunaj, ostale konje pa v Kladrubi na Češkem. Ne. In zanimivo je tudi to, no, se tukaj na prezentaciji par slik. Ne. V prvi svetovni vojni je večina transporta še zmeraj bila vezana na konje. Ne. To je en podatek, je, ne, recimo sam Borojevičeva peta armada, ne, ki zajema to frontno, brani frontno črto od morja do Krna, ima za oskrbo več kot 165.000 konj. Ne. Se predstavlja, ste nepredstavljivo velika potreba po konjih, ne? Ampak vseeno, libiška čreda je nedotakljiva. Ne? To tudi kaže na pomen, ne? In kateri so avstrijske oblasti dajale konjem. Ne? In res pa prva svetovna vojna se zgodi, ne? Italija napove vojno, vojna se začne in ne doseže same Lipce, ampak recimo ta posnetek, ki je iz Doberdoba, to je 30 km proč, ne, to je Lipica, je bila v nevarnosti. To je po sami vojni, se pa znajde čreda v veliki stiski, ne, Habsburška monarhija, ne, ki je bila in ustanoviteljica in skrbnica Lipice, črede lipiške, propade, Ta del kon, ki je na Češkem, zaseže Češka, nova Češka republika, iz Luksemburga se pa konji potem razdelijo, pol jih dobi Italija, ker dobi Lipico in pol jih ostane v Avstriji, tako da leta 19, mislim, da enkrat poleti se Lipicanci vrnejo v Lipico, ta polovica matične črede. Gospa Marija, če bi dodali samo. Je vklopljeno. Kakšno pa je bilo življenje v Lipici pod Avstrijo? Kaj so vam pripovedovali? Ja, mogoče bi pa jaz za začetek malo, se verjetno poznate vsi Lipico. Bom malo nasplošno povedala o Lipici. Lipica, posestvo Lipice ima 312 hektarov in je 378 metrov nadmorske višine. Posestvo je elipsaste oblike, obdajajo kraški suhozid, takoj za zidom je borov gozdiček, potem pa so pašniki, travniki, na sredi vasi je pa naselje za stanovalce, cirkov, grati. Okrog so pa štale. No, v Lipico vodijo tri poti, ena iz ceste, ena iz Lokve, ena iz Sežane in tretja iz Bazovice iz Trsta. Moram povedati, da smo oddaljeni samo 10 km zračne linije od Trsta. Ta zapadni del Kobilarne posestva je dejansko že tik ob italijanski meji. V Lipici se je začelo z vzrejo Lipicancev leta 1580. Že prej so na tem področju gojili stare kraške konje, ker pa so smatrali, da morajo nekaj bolj plemenitega vzgojiti v Lipici, predvsem za potrebe Dunajskega dvora,
ker smo že rekli, da je od tržaških škofov Dunaj kupil to posest, so potem v Lipco še pripeljali razne žrebce od drugod. In sicer lipijska pasma je potem nastala z 6 linijami žrebcev, 2 linije sta italijanski, Napolitano in Corzano, 2 iz Kladruba, iz Češke, Maestoso in Favori, Pluto žrebec je, Pluto je češek, no, dajmo reči, iz Češke, in potem Siglav je Arabec. Ravno tako so tudi rodove kobil uvažali od drugod. Lipici je bilo, nekaj mi še povem, no? Mogoče, če se spomnite, kako je, kaj so vam pripovedovali, kako je bilo pod Avstrijo, pod Italijo, kako so skrbeli za lipiško posest? No, tako moram še reči, da Lipica je bila od začetka, od ustanovitve, do leta 1000, do konca prve svetovne vojne, 1918, pod Avstro-Ogrsko oblastjo. Med obema vojnama so Lipco prevzele italijanske vojaške oblasti. Lipicanc je prvo bil zelo vzgojen za to špansko jehalno šolo, med obema vojnama so pa Italijani bolj želeli, da je to konj teži, kot je bil v začetku, predvsem za potrebe vojne in za kmečka opravila. No, potem po vojni, po drugi svetovni vojni, smo pa v Lipici bili delno pod Jugoslavijo, potem pa še zdaj pod Slovenijo. Kaj se je v tem času v Lipici dogajalo? Lipici, no, to moram povedati, da je v Lipici živelo 18 družin in konjarji, ki so bili v Lipici, so lahko delavci, v Lipici so lahko stanovali v Lipici, dokler so bili aktivni delavci. Ko so šli v pokoj, so morali Lipico zapustiti in to stanovanje je prevzel drugi delavec. Tako je tudi moji predniki, moj starata, nono, Stopar Andrej, je delal v Lipici 48 let. Od leta 1888 do 1936. Začetku so začeli delavci v Lipci delati kot zunanji delavci. To so bili delavci, ki so imeli opravila z posestvom, ceste so urejali, pašnike, travnike in to. Samo tisti, ki se je dobro izkazal kot zunanji delavci, je postal lahko konjar. Ker za konjarja je bilo bolj zahtevno delo. No, tudi, če še povem še o mojem očetu, je pa delal v Lipci, tudi Stopar Andrej, je pa delal v Lipci od leta 1920 do 62. To se pravi 42 let. Ker v Lipci je bilo, kot je že tukaj sogovornik povedal, je Lipica doživela 5 selitev, 3-krat za časa Napoleonovih vojn, med prvo in med drugo svetovno vojno. Po drugi svetovni vojni je dejansko bilo potrebno ponovno osnovati pasmo lipicancev. Ker pa, kot smo že rekli, se je v Lipco vrnilo 46-ga samo 11 konj in 8 zvestih krašovcev spremljevalcev. Od teh 22 ljudi, ki je šlo s konji, 43. jih je 14 kmalu se vrnilo, vse vodstvo, takrat je bilo italijansko vodstvo, direktor, veterinari in ostali delavci, so kmalu šli iz Hostava, ampak mi smo Hostav rekli, zdaj reče ste malo drugače. No, in samo 8 zvestih jih je ostalo do konca. Niso hoteli zapustiti konj, ampak so rekli, moramo to propeljati v Lipco. Nažalost, jih je samo 11 prišlo. Težko je bilo to med povojno obdobje. Vem, da se je konje iskalo po vseh kobilarnah,
Jugoslaviji, v Avstriji, Italiji, tako da se je pol počasi spet osnovalo pasmo lipicancev. Vem, da tudi moj oče rekel, 62. leta, no, zdaj grem pa lahko v penzijo, smo dobili spet predstavnike vseh linij žrebcev in vseh rodov kobil. Zadnja je prišla v Lipico Monte Aura iz radu Spadilja. No, po vojni je bilo pa precej zahtevno, da se je to naprej razširilo, to pasmo. No, v Lipici moram povedati, ker je bila posest, tako da smo imeli v Lipici, je bilo teh, kot sem že povedala, 18 stanovanj. Imeli smo tudi skupno štalo za krave, tako da smo mleko, da se je mleko za vse zaposlene v Lipici, kar v Lipici lahko namozilo in tako da smo vsi delavci lahko kupovali v Lipici mleko. V Lipici je bila tudi še, smo imeli vse obrtnike, kovač, sedlar, mizar, mehankarji, to smo vse imeli v Lipici. In tako da, da smo dobro skrbeli za, za to posest in to. Zelo se je skrbelo predvsem za travnike, pašnike. Vsi travniki, pašniki so morali biti zelo dobro urejeni. Tudi košnja, v Lipci se je trikrat običajno mojih letih mladih kosilo ceno, otavo in če je bilo kojčkej deževno, še otavič. In pri tem, predvsem pri košnji, smo vsi stanovalci Lipice, žene, otroci, pomagali predvsem pri spravljanju sena. Ker imeli smo veliko delovno zavest in čut, da pripadamo v Lipici. In zato smo mislili, to je vse naše in mi moramo za to skrbeti. No, kot sem že prej povedala, da tudi moj oče je, je delal 42 let v Lipici, se spomnim, on ni imel enega dneva dopusta, ne nedelje, sobote, on je cele dneve delal, ker je smatral, da mora skrbeti za konj in za kobilarno. Tudi veliko noči, da se spomnim še od doma, pa je mama rekla, kam pa greš spet? Ja, v štalo čakam, da danes bo ta in ta kobila ožrebila, moram biti zraven, da ne bi prišlo kaj narobe. Čeprav Lipci so bili delavci, mislim, zaposleni, 24 ur imeli smo tudi nočnega delavca, ne? Ampak kljub temu. Tako da takrat je vladala zelo velika zavest in tudi konji so mogli biti vedno čisti, beli oprani. Griva, rep, jaz se spomnim, ko so prišli konjarji k nam, takrat smo imeli, zdaj ne vem, tam mladi niti, kako veste mi, smo rekli špargert, štedilnik in smo prišli z vedrom, se greli vodo in šli prat konjem grivo in repe, da so bili res pravi kraški biseri. To je bilo, je moralo tako biti. Kako je zdaj, ne vem, nisem več že dolgo biti. No, pripovedovali ste tudi, da so po očetovem spominu ponovno zapisali rojstne liste lipicancev. Ja, to moram reči, ja, da lipicanska pasma, konj, je nastala z medlinijskim križanjem. Vsak lipicanec imel svoj pedigre, to je matični list. In tisti matični list, v matičnem listu je bilo zapisano, prej so bili zapisani predniki teh konj, za pet generacij nazaj. Ne? In, in to je bilo, pa, težko je bilo to po vojni, ker niso prišli s konji, ni prišlo nič tega matičnega arhiva, ker, ko sem rekla, da je prejšlo delno neki konj je šlo v Italijo, v Fara Sabino, kobilarna v bližini Rima in tudi ves ta matični arhiv je šel v Italijo. Tako da čist brez tega matičnega arhiva je prišlo. Je bilo treba, jaz se spomnim, oče imel pa dober spomin, se za drugo ni bil, ampak za konj je bil pa odličnjak, on je samo za to živel in no, vem, da je prišel vrst, kdaj domov, je rekel, ajde mati, vzemi svinčnik in boš zapisala. Zdaj sem se spomnil za pedigre, za favori dobovino.
kdo je bil njen oče, mati, pa spet od tega očeta, matere, spet oče, mati in tako nazaj za pet generacij. Ne? In tako se je polagoma tudi za nekatere konje osnovalo ta tematične liste. Ne? Tako da, v tem smislu. No? No, v Lipici ste ostali do 25. leta, potem ste se preselili Lokev, ne? Ampak delali pa ste tukaj v bližini, na Kalu pri Pivki. Kaj? Zaposleni ste bili tukaj. Ja, jaz sem bila v Lipici rojena, do svojega 25. leta smo tudi živeli v Lipici. Potem, ko je šel oče v penzijo, se sem jaz bila tam tudi 2,5 leta zaposlena. No, pol sem se pa poročila, pa smo prišli na Pivško. Tako da sem delala, ne vem, če kakšen tle iz Košanske doline, iz Nevrk, tako da sem pol v Nevrkah zaslužila penzijo. Ne? Žal mi je bilo, da sem šla od konj, ampak tako je pač bilo. In kako se je Lipanka počutila med Pivčani? Ja, kaj jaz vem, sem se morala, ne. Tako sem se ustvarila družino in smo tle živeli naprej. Ne? Čeprav sem v Lipco zelo rada, še zdaj rada zahajam, ker to je vendar moj rojstni kraj. In tako da mi Lipca je ostala v srcu, no. No, če se še malce dotaknemo filma oziroma zadnje selitve Lipicancev, ta je bila še posebej dramatična, prav zaradi te negotove usode, v kateri so se znašli konji ob koncu druge svetovne vojne. Kot ste tudi izpostavili v filmu, je šlo za splet izjemnih okoliščin, da so bili takrat Lipicanci sploh rešeni. Ja, res v vsej tej 450-letni zgodovini so bili verjetno takrat ob koncu druge svetovne vojne Lipicanci mogoče res v največji nevarnosti. Tudi nemško vodstvo kobilarne je takrat v bistvu zvedlo, kaj se je zgodilo s čredo plemenitih konj v Budimpešti. Ne, pri Budimpešti, ko so rdeča armada uporabila te konje kot vlečne, kot vprežno živino in pa seveda za prehrano, torej so končali v kotlih. In iz te skrbi za konje, ne, ker očitno so imeli konje radi, ne, ti Lesing, Rudovski, Podhajski, kljub nemškim uniformam, ne, igrajo tukaj eno pozitivno vlogo. In torej res riskirajo tudi življenje, no, da uspejo takrat rešiti Lipicance. To je bil res en splet srečnih naključij, ne, tudi to, da je bil na drugi strani in ljubitelji konj, ne, torej polkovnik Rit je bil tudi konjeniški častnik, poveljnik drugega konjeniškega polka, tretje armade, potem ta stotnik Stewart in pa predvsem seveda ja, general Patton. Ne. Torej, če bi bil tam kakšen bolj zadržan general ameriški, ne, bolj konvencional, bolj ujet v te okvire, vprašanje, če bi si upal narediti to, kar si je general Patton. Ne. Zato sem tam na koncu filma rekel, da ja, Patton bi si zaslužil spomenik na slovenskem. No, vsaj deloma si ga je prislužil v filmu. Absolutno. Hvala obema za pogovor. Vam, spoštovano občinstvo, pa hvala za tako številčen obisk. Hvala.